Dobrodošli v novicah. Predsednik republike Borut Pahor danes na dvodnevnem obisku v Ljubljani gosti predsednico Kosova. Obisk sicer potrjuje dobre odnose med državama in pomeni nadaljevanje rednega političnega dialoga, tako na dvostranski kot na regionalni ravni. Obisk bo tudi priložnost za seznanitev z aktualnimi političnimi in gospodarskimi razmerami na Kosovu ter za izmenjavo mnenj o razmerah na Zahodnem Balkanu, predvsem v luči širitve EU na to regijo. Pomembno mesto v dvostranskem sodelovanju pripada tudi gospodarskemu sodelovanju, saj je Slovenija ena največjih gospodarskih partneric Kosova. Slovenske investicije pa so usmerjene v različne sektore kosovskega gospodarstva. Predstavniki vlade in sindikatov javnega sektorja bodo popoldne začeli pogajanja. Kot so se dogovorili na uvodnem srečanju pred dvema tednoma, naj bi takoj pristopili k iskanju rešitev glede usklajevanja vrednosti plačnih razredov in višine proračuna letošnjega regresa. Ta mora biti po zakonu o delovnih razmerih izplačan najmanj v višini minimalne plače, letos 1074,43 evra bruto. V konfederaciji zahtevajo, da se za javne uslužbence z nižjimi plačami, torej z osnovno plačo do 30. plačnega razreda, določi regres v višini 1500 evrov, za tiste v višjem plačnem razredu pa 1300 evrov. Skupina, ki jo vodi Jakob Počivalšek, medtem predlaga regres v višini 70% povprečne plače v Sloveniji. Agencija za varnost prometa in policija danes začenjata nacionalno preventivno akcijo Varnostni pas varuje vas. Akcija opozarja na pomembnost uporabe varnostnega pasu vseh potnikov na vsaki tudi krajši poti. Do 21. junija so namreč policisti ugotovili že več kot 22 tisoč kršitev uporabe varnostnih pasov, od tega kar 2407 kršitev pri otrocih. Delež neuporabe varnostnega pasu je namreč najvišji v zadnjih 5 letih. Dosledna uporaba varnostnega pasu zmanjša tveganje za smrt kar za polovico, skoraj za toliko se zmanjša tveganje hudih poškodb in skoraj za četrtino tveganje nastanka lažjih poškodb tako pri voznikih kot pri sopotnikih. Organizacija za ekonomsko sodelovanje in razvoj bo danes objavila najnovejši ekonomski pregled za Slovenijo z analizo ekonomskega stanja naše države in priporočili za naprej. Pričakovati je, da bo OECD, tako kot že nekaj let, tudi v tokratnem ekonomskem pregledu opozorila na problem starajočega se prebivalstva Slovenije, ki ima močan vpliv na stabilnost pokojninskega sistema, zdravstveni sistem in trg dela. V luči negativnih posledic vojne v Ukrajini je junija OECD nekoliko poslabšala napovedi za Slovenijo. Za leto si napoveduje 4,6% gospodarsko rast, za prihodnje leto pa 2,5%. Rast bo poganjala domača potrošnja. Evropski poslanci bodo na zadnjem plenarnem zasedanju pred poletnimi počitnicami obravnavali vrsto ključnih zakonodajnih predlogov. V torek bodo razpravljali o načrtih Evropske komisije glede opredelitve jedrske energije in plina kot prehodni zeleni dejavnosti v okviru taksonomije, ki naj bi olajšali zeleni prehod. Če bo za ugovor proti predlogu komisije v sredo glasovala večina najmanj 353 poslancev, bo morala komisija delegirani akt umakniti ali spremeniti. Poslanci bodo razpravljali še o sklepih junijskega vrha EU, na katerem so voditelji med drugim podelili status kandidatke za članstvo v EU Ukrajini in Moldaviji, ter govorili o ruski invaziji na Ukrajino. Na torkovem glasovanju bo parlament po pričakovanjih prižgal zeleno luč vstopu Hrvaške v območju evra 1. januarja 2023. Poglejmo še vreme. Danes bo večinoma sončno, proti večeru bodo na severu prve nevihte, še bo vroče. Jutri bo spremenljivo s krajevnimi nevihtami in malo hladneje.
Danes bo večinoma sončno, pihal bo veter vzhodnih smeri. Pozno popoldne ali zvečer bodo predvsem na severu nastale prve nevihte, ponekod bo prehodno zapihal okrepljeni severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 29 do 37 stopinj Celzija. Ponoči se bodo krajevne nevihte pojavljale tudi drugod po Sloveniji. Na Primorskem bo zapihala večinoma šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 19 ob morju in na Goriškem okoli 21 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljiva oblačno s krajevnimi nevihtami. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28 na Primorskem okoli 30 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.